Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Davčna uprava Republike Slovenije je, kot je obljubila, razkrila seznam neplačnikov. Skupni dolg 16 000 pravnih in fizičnih oseb znaša več kot 900 milijonov evrov. Javna objava seznama neplačnikov pa ponuja dve možni razlagi. Ali gre za sramotilni steber, s katerim bo DURS lažje izterjal dolgove, ali pa seznam državi nastavlja ogledalo. Podjetniki, ki so na seznamu, nekateri tudi zaradi plačilne nediscipline, se sprašujejo, kakšno škodo bodo utrpeli. Ljudi pa zanima, kako je DURS dopustil takšen dolg. O ozadju seznama neplačnikov pa z nocojšnjimi gosti. Z nami je dr. Max Steinikar, ekonomist, dr. Franc Križanič, nekdanji finančni minister, predsednik sveta za finance pri Socialnih demokratih, magister Samo Hribar Milič, predsednik gospodarske zbornice Slovenije. Lep pozdrav. In pa gospod Boštjan Šefic, državni sekretar na Ministrstvu za notranje zadeve. No, naj povem, da smo v oddajo že včeraj povabili seveda tudi vodstvo davčne uprave. Poslali so nam odgovor, ki ga navajam v celoti, citiram. Spoštovani, VD generalnega direktorja DURS-a oziroma njegov namestnik se žal ne bosta utegnila udeležiti oddaje, ki jo navajate spodaj. Hvala za razumevanje in lepo pozdravljeni. Konec citata. Ob tem seveda lahko izrazimo upanje, da se direktor in njegov namestnik ukvarjata z izterjavo skoraj milijarde evrov dolga. Kot običajno pa najprej prispeva kolega Roka Šuligoja. Seznam davčnih neplačnikov, ki ga je objavila Davčna uprava Republike Slovenije, kaže luknjo v višini skoraj milijarde evrov neplačanih davkov. Kako je mogoče, da je država, ki je sicer zelo učinkovita pri izvršbah majhnih zneskov, dopustila ravnanje, ki je pripeljalo do takšnih številk? Poznavalci ocenjujejo, da velik del dolgov izvira iz primerov, kjer podjetje ni bilo možno zagotoviti likvidnostnih sredstev, da bi jih poplačalo. Drugi del pa iz podjetij, ki so se skušala izvleči iz težavnega položaja, a so stvari ušle izpod nadzora. Zagotovo je krivda države, da dolžnikom, ki nimajo dovolj sredstev, dopusti, da dolžniki dolg poplačajo le delno. Preostalega dela DURS pogosto ne more izterjati več, saj so številna podjetja končala v stečaju. Zato mnogi opozarjajo, da bi država morala storiti več, da se postopki pričnejo prej, še pred stečajem. Prav zato je po nekaterih ocenah med 500 in 600 milijoni evrov težko izterljivega dolga. Temeljno vprašanje pa ostaja, ali gre za sramotilni steber, ali se znam odraža dejansko stanje v Sloveniji? Bi začel ravno s tem vprašanjem. Glede same objavi pri vas, dr. Križanič, začel, bili ste finančni minister, ali tak se znam koristi Sloveniji? Glejte, to je izrazito kompleksno vprašanje. Dejstvo je, da imamo mi določene mednarodne standarde, za katere velja davčna tajnost in zaupnost, in ta seveda koristi učinkoviti izterjavi. Tak seznam načeloma ne koristi. V nekih zaostrenih razmerah bi morda lahko kaj doprinesel, zelo verjetno pa ne. Gospod Hribar, kaj pravite vi? Je koristen, ne? Ne pričakujem, da bo zaradi tega izplen kaj bistveno večji. Celo zanimalo bi me, kaj je DURS v vseh tih primerih naredil, zakaj ni uspel izterjati. Bojim pa se, da bodo nekatera podjetja, ki so na tem seznamu in so na tem seznamu zaradi krivde nekaterih drugih, recimo velikih podjetij, ki so šla v stečaj in jim dolgujejo, tudi država vedno ni poravnala svojih obveznosti, to res občutila kot sramotilni steber in jim bo to škodilo pri poslovanju. Dr. Tajnikar? No, jaz sem proti takšnim spiskom. Lahko zelo različne argumente navedem, ampak zdi se mi zelo pomemben en tak temeljni argument. Namreč, ko sem bil še mlad študent, sem se učil, da obstajajo neke tajnosti v vsakem gospodarstvu. Ena od teh recimo je bančna tajnost, pa davčna tajnost in tako naprej. In v bistvu v resnici danes razumem, da delovanje tržnega gospodarstva pravzaprav temelji na nekaterih tajnostih. In zato nisem za razkrivanje teh tajnosti. Zadnje čase smo razvili kulturo, da drug drugemu gledamo pravzaprav v lonce. Jaz mislim, da so za te namene drugi organi, tudi seveda davčna uprava, pa še kdo drug, ne pa seveda javni mediji. In se mi zdi, da je to pravzaprav lahko zelo škodljivo. Sploh se mi zdi, če recimo pazujete tudi nekatere druge pojave pri nas, odnos do teh pojavov na drugih področjih, boste videli, da želimo pravzaprav vse vedeti. Zdaj govorimo zelo veliko o privatizaciji podjetij. Veste, zelo nenavadno je, če vi prodajate eno veliko slovensko podjetje, pa hočete, da seveda potem časopisi vsak dan pišejo o vsaki podrobnosti pravzaprav take prodaje. Ne morete doseči normalnih cen. In zato se mi zdi, da
taki spiski pravzaprav ne koristijo, da razvijamo neko kulturo, ki je napačna in pravzaprav skregana z tržnim gospodarstvom. Kljub temu, da veliko vsak dan govorimo o privatizaciji, nas je polna usta pravzaprav privatizacija, smo na privatno v resnici pozabili v tem primeru. Gospod Šefic, kakšno je vaše stališče? Prihajate z ministrstva za notranje zadeve, zdaj kar nekaj teh zgodb je povezanih, bi dejal, tudi s kakšnimi kriminalnimi dejanji. No, seveda, v zvezi s tem so deljena mnenja, ne, in pravzaprav učinke te bom rekel, objave in te odločitve, da se te dolžnike objavijo, bomo videli v nekem naslednjem obdobju. Z vidika preiskovanja potencialnih kaznivih dejanj, ne, to v tem trenutku nima neke posebnega, bom rekel, vpliva, oziroma z tega zornega kota pravzaprav tega niti ne bi ocenjeval. Ne. Tako da, verjetno je treba malo počakati, videti, je pa res, da v tujini nekih posebnih rezultatov na podlagi tega ni bilo, tako da seveda bomo videli, mogoče bomo pri nas kaj bolj uspešni, pa mislim, da so dvomi na mesto. Zdaj, ko smo nekako videli na Hrvaškem, na sosednjem Hrvaškem, ne, nekako prvi efekt je bil, da so ljudje nekaj plačevali teh dolgov. Se bo pri nas zgodilo kaj takega, gospod Križanič, ali so to podjetja, ki so nekako že zabredla pregloboko in si država ne more nič obetati? To drugo, ne. Če bi podjetja imela likvidnost, bi država zanesljivo izterjala, ker je pa nimajo večine, bodi si v stečaju ali drugače z blokiranimi računi, pa je to neizvedljivo. Kaj pravite vi, gospod Milič? Strinjam se. Jaz mislim, da imamo tak sistem v Sloveniji, da tisti, ki ima sredstva, jih prav gotovo tudi mora poravnati. Tako da v večini teh primerov, ko sem jaz gledal to na hitro, vsaj te največje dolžnike, mislim, da so ta sredstva za državo izgubljena, da gre za podjetja, ki so dejansko v zelo velikih težavah in nimajo nobene likvidnosti. No, jaz bi rekel, da obstaja nekaj kategorij na tem spisku in treba biti zelo pozorni, se z vami zelo strinjam. Na tem spisku seveda ni tisti kategorij neplačnikov, za katere smo mi najbolj občutljivi. To pomeni dejansko ljudje, ki se izogibajo davčnim obveznostim in na nezakonit način. Ne. Tega na tem spisku pravzaprav po mojem mnenju ni. Je pa tako, ali pa zelo malo, no. Je pa tako, da sedaj imamo eno kategorijo, ki, kot sta moja kolega dejala, ki preprosto ne morejo plačati zaradi takih ali drugačnih razlogov in nikoli ne bodo mogli plačati. Nekaj tega je, kar se bo verjetno dalo bodoče poravnati, ena kategorija teh je, pa v tem trenutku so ljudi, so te osebe pravzaprav v take situacije, da ne morejo pokriti. Nekaj pa tega, kar je pa zelo zanimivo pravzaprav in kar bi moralo biti tudi nauk za davčno upravo in tudi za vlado. To je, na tem spisku je nekaj seveda zlasti pravnih oseb, ki seveda izkoriščajo pravne praznine. Ne. In jaz mislim, da se je ta spisek vse za širšo javnost, ne, ker nismo točno vedeli, kaj je na njem do sedaj, moče je to ena od teh prednosti objavljanja takšnega spiska, seveda pokazalo predvsej jasno, da so recimo insolvenčni postopki, pa še kakšni drugi zakoni, naprimer, v resnici iz tega vidika luknjičavine. Kar pomeni, da bi bilo sedaj dobro, da bi v resnici bodi si davčna uprava, ki bi to v resnici lahko že zdavne naredila, ali pa se vlada, moče tudi javnost na nek način, pritisnila na to, da se zakonodaja na nekaterih področjih spremeni ali se dopolni. Ustanavljanje novih podjetij, recimo z likvidacijo starih in tako naprej. Samo nekaj primerov, jaz tudi nisem sistematično pripravljen, da bi sedaj govoril o vseh teh primerih. Ampak tega nekaj je. In tu je mogoče lahko največ koristi od objave tega spiska, da vidimo, ali je zakonodaja dobra. Jaz se tudi strinjam s tistimi, ki so javnosti dejali, da pravzaprav zadnja leta davčna uprava precej dobro deluje. In glede na to, kako je kadrovsko opremljeno, vsi dobro vemo, da je tle velik manko recimo kadrov, ne moramo pričakovati čudežev. Ne. Da pa seveda zakonodaja, ki pravzaprav določa, na primer, ne, kaj ta davčna uprava lahko dela, tu pa se bi dalo verjetno še kaj narediti. No, če je davčna uprava dobro dela, odkot potem gospod Milič, gospod Hribar, toliko dolgov? Ja, ti dolgovi nastajajo zaradi... Pri majhnih dolgovih so učinkoviti, ne? Če dolgujemo... Dolgovi nastajajo zaradi tega, ker prihaja v poslovanju do določenih težav. Pa vam povem to recimo na primeru, ki bo najbolj iluzorno pokazal. Leta 2009 je šlo podjetje Gradis Celje v stečaj. Stečajni upravitelj je priznal 84 milijonov terjatev 283 upnikom, če imam pravo informacijo še. In istočasno ugotovil, da je premoženja slabih 14 milijonov. Do danes stečajni upravitelj ni prodal še niti ene nepremičnine ali enega dela premoženja,
Ugotovilo pa se je, da je bilo tudi teh 14 milijonov premoženja, ki ga je on v cilju napihnjeno, ker so bila to tudi terjatve do nekih tretjih podjetij, do Vegrada, ECT in tako naprej. In teh 283 podjetij že 4 leta za manj čaka, da bo dobilo kaj stečajne mase in na koncu rezultat, da ne bodo dobili nič. Ne vem, koliko teh 284 podjetij je tudi na tem seznamu, ene tri, med prvimi 20 sem pa videl, da so tudi tisti, ki so recimo, bom rekel, padli pri pravni državi v primeru gradbenih teh velikih podjetij in so danes na tem seznamu. Skratka, to je še drugi del tega problema, da dolžniki ne dolgujejo samo državi, ampak bistveno več dolgujejo drugim poslovnim subjektom in to je pravzaprav ta spirala, v kateri se Slovenija vrti, plačilna nedisciplina, ki ne znamo in tudi ne zmoremo presekati in posledica je neplačevanje. Gospod Šefic, ali bi morali spremeniti zakonodajo? Zdaj, ko smo videli, nekateri so namerno izčrpavali podjetja, potem del tega podjetja celo prenesli na svoje račune oziroma na podjetja, ki so njihovi lasti in niso kazensko odgovarjali. Če pogledamo, naprimer, gospod Hildo Tušak, 2 leti zapora. Ja, ta zadeva je, bom rekel, relativno kompleksna. Dve zadeve je treba podati. Eno so, seveda, kazniva dejanja. Če zdaj govorimo o davkih, je to kaznivo dejanje davčne zatajitve, to je en del. Potem so pa seveda tu nekatera druga kazniva dejanja, kot je pranje denarja in tako naprej. In tako naprej. Jaz mislim osebno, da zakonske podlage so relativno dobre. Nekaj zakonov je bilo tudi lansko leto, mislim, da v letu 2012 sprejet zakon o zaplembi premoženja, ki je nezakonito pridobljen. Seveda ta zakon potrebuje nekatere dopolnitve, ravno danes smo imeli pogovor, kako, bom rekel, zakon še nekoliko dopolnil, da bo še bolj učinkovit. Ampak zdi se mi, da je ključnega pomena, da vsi, bom rekel, subjekti, ki se ukvarjajo s to problematiko, od policije, davčne uprave, carinske uprave, državnega tužilstva in tako naprej, čim bolj koordinirano, usklajeno delujejo, usmerjeno, da so jasno opredeljeni cilji, ne? In seveda z enim takim skupnim delom sem prepričan, da se da narediti en velik premik tudi v tem pogledu, se pravi, da se poiščejo tisti, ki so že storili kaznivo dejanje in seveda, da se z ustreznim delovanjem preprečuje nastanek, bom rekel, sploh te situacije, da prihaja do takih utaj, finančnih malverzacij, pranja denarja in tako naprej. Gospod Križanič, oziroma gospod Tajnikar, vi ste se javili, bi moralo priti do zaplembe premoženja? Ja, to je zelo težko reči, ker je od primera do primera so stvari drugačne, ne? Ampak pravzaprav sem hotel nekaj drugega opozoriti. Ne? Moramo se vsem zavedati časa, v katerem živimo, ne? Ker bi bilo napačno, sklepi naši bi bili preprosto napačni, če se tega ne bi zavedali. Ne? Jaz pri meni nekdo doktoriral recimo iz propada podjetij za obdobje do gospodarskega buma. Sadka podatke uporabljajo za tisto obdobje. Ne? In takrat, samo da vam povem, je bila marljivost podjetja 2,4%, skratka, nobeden ni umrl, da tako rečem, tem trgu. Ne? Potem kasneje so se pa ti odstotki več kot po 20-terili recimo. Ne? In to se seveda kaže tudi tle. Ne? Radi govorimo, da je ta spisek neke vrste ogledalo davčne uprave in se strinjam, nekaj malega je. Ne? Pa zakonodaje, tako kot smo rekli, tudi. Ne? Ampak je v veliki miri ogledalo gospodarskih razmer. Ne? Zato, ker zelo pogosto v javnosti prepričane, da so ljudje barabe, pa ne plačujejo računov, pa je zato nelikvidnost. Ne bom rekel, da nič ni tega in vemo, da je. Ampak seveda v osnovi se pa morate zavedati, ko imate recimo takšen zaton gospodarstva, ko toliko podjetij pravzaprav pride v razmere, zelo v kratkem času, ne, tisti, ki niso bili v gospodarstvu, se tega ne zavedajo. Včasih propadi podjetij nastane v 2-3 mesecih, ne traja 2 leti. Potem seveda se vam zgodi preprosto to, da ne samo niso sposobni pokrivati obveznice do dobaviteljev, delavcev in tako naprej, ampak tudi do davkarije. In je seveda ta te terjatve davkarije so na nek način zelo resen pač pokazatelj, kaj se v gospodarstvu dogajalo. Ne. To, kar si tudi predsednik je dejal prej, recimo, ne,
kaj pa drugega. Ne? To je vsako dnevno življenje v resnici gospodarstva in se to vidi v teh stvarih. In ni mogoče odpraviti, da se razumemo. In tu seveda tudi s tem spiskom nič ne moramo spremeniti, ker potem bi mi makroekonomsko situacijo v Sloveniji reševali s takimi spiski, kar bi bilo zelo lepo, ampak nažalost se ne da. In seveda zavedati se morate, dokler bo takšna kriza trajala, bomo mi imeli vsakodnevno pravzaprav bo nastali ti problemi. Lahko bomo malce skrčili ta spisek, bolj rigorozni, ampak prav veliko pa ne. In še nekaj bi rad opozoril, zelo napačno bi bilo po mojem mnenju narediti sklep, ki smo ga pred recimo nekaj časa, ne tako dolgo nazaj diskutirali, zlasti na primeru prispevkov, ne, da podjetje, ki ne plača davka, mora tako že naslednji mesec, da malo po domače povem, imeti stečaj, ne. Potem bomo imeli stečajo, tako da se misliti ne moramo. Ne. V resnici je tudi to, da nekdo odloži plačilo davko, neka amortizer, ki omogoča, da podjetje preživi, ampak nažalost se lahko zgodi seveda, da če davčna uprava pri tem ne sledi svoje terjatve, ne, da seveda potem se čez čas taka terjatev, ne, oziroma obveznost podjetja najde na spisku. Na vrsti so glasi, nadaljujemo takoj po glasih. V resnici se danes pogovarjamo seveda o seznamu davčnih neplačnikov, bi pri vas gospod Križanič nadaljeval nekako, zanima me ta vpliv tega seznama na teh 16.000 pravnih in fizičnih oseb. Se bo za njih poslovanje kaj spremenilo? Torej, bodo nekatera podjetja propadla zaradi tega? V sodobnem svetu velike informatizacije, obveščenosti različnih dobaviteljev informacij o delovanju podjetij, mislim, da vsak partner ve, s kom ima upravka, tako da dobro v slabem je, da to ne bo bistveno poslabšal položaj teh podjetij. Morda bo koga res kje nagnilo k temu, da še hitreje plača, da se ne bi na tem spisku našel. To bo nek zelo posreden učinek. Jaz seveda ocenjujem, da je bil glavni vzrok, da je do tega prišlo tako osebno in tako poimenovano, ne, ker mi smo prej to parlamentu pošiljali dejansko brez imen. To nam je informacijska pooblaščenka dovolila, zdaj so pa presegali, so hoteli spustiti neko bombico, da bi preokrenili pozornost. Tisti, ki so to načrtovali, so verjetno v tem trenutku nameravali prodajati kakšno pomembno slovensko podjetje in da bi preokrenili pozornost, so to sprožili. To je moja teorija. Kako vi gledate, in zato gospod, imamo zdaj to celo urno oddajo in modrujemo na to temo. Gospod Hribar, kako vi gledate na to? Ne? Najprej, ko je davčna uprava objavila ta seznam, so nekako poželi odobravanje, potem pa se nekako zgodba obrnila proti njim. Ne? Vse tako se zdi, ljudje pravijo, vse tega denarja ne bojo izterjali, ampak kako za vraga se je nabralo 950 milijonov evrov dolga? Vsekakor je to dobra lastnost tega spiska, da zaradi njega bolj premišljujemo o vzrokih, zakaj smo tam, kjer smo, zakaj je prišlo do tolikšnega dolga, a je to edini dolg, a za tisti, ki pa niso na seznamu, so pa kredibilni, njim je pa potrebno zaupati, ampak že danes v poslovnem svetu, predvsem v Sloveniji, moraš z zelo zanesljivimi garancijami in ne samo s svojo kvaliteto in referencami nekako jamčiti za izvedbo posla. Res pa je, da bo ta seznam lahko kakšnemu podjetju škodil tudi zaradi tega, ker kljub temu, da bo imel neko določeno garancijo in tudi reference, bo lahko naročnik, predvsem recimo tudi javni naročnik, rekel, oprostite, z vami pa ne bomo upravili posla, ker ste na seznamu. Uh-huh. Se strinjate s tem, gospod Tajnikar? Ja, jaz se strinjam. Jaz mislim, da bo nekaj škode. Zelo težko bi ocenjeval kakšnemu obsegu, ampak mnoga podjetja so tu takšno, da se rešujejo, kot se temu reče po domače, ne? In rabijo zaupanje dobaviteljev, financerjev, kupcev in s takim objavo, dobesedno, ko ste sami dejali v vodo, pribijajo vas na sramotilni steber, lahko seveda to zaupanje, ki je tako in tako zelo tanko v takih podjetjih, ne zgubite. Tako da jaz sem kar prepričan, da kakšno manjše, recimo, kako manjše podjetje lahko ima od objave škodo. Zelo zanimivo bi bilo, kaj bi se zgodilo, če bi tako podjetje tožilo za to škodo, ki bo nastalo. Kar bo, ja. Tožbe bodo brez dvoma. Kaj bi to pomenilo, seveda, ali bi tožbo se dobila ali ne, se da dokazati recimo ta škoda ali ne, in seveda, kaj bi to pomenilo za davčno upravo in za ravnanje za naprej. Ne? Jaz sem prej na začetku danes te oddaje dejal, ta privatnost, ali kot pravimo Slovenci, zasebnost, ne, je ključni element tržnega gospodarstva. Brez tega ne gre. A ne? In to, da se mi vsak za sebe odločimo, to je celo v knjigah napiše, je ključno za to, da seveda deluje tržno gospodarstvo učinkovito. Samo da nas ne bo kdo narobe razumel.
ko smo mi proti seznamu, to ne pomeni, da podpiramo neplačevanje, da ne podpiramo večje aktivnosti DURS-a, tudi večje aktivnosti drugih organov, tako organov pregona, kot tudi hitrejše ekspedivnosti sodišč. Nasprotno, mi pričakujemo, da bomo na tem spoznanju sistem dogradili tako, da bo učinkovitejši, da bomo v poslovnem življenju bolj zaupali poslovnim partnerjem. Ker večji problem kot to neplačevanje v poslovnem svetu v Sloveniji je, da ni pravne zaščite za posle. Omenil sem prej stečaje, koliko časa potekajo, vemo, kako je z izvršbami, pritoži se na izvršbo in potem traja to v nedogled. Postopki na sodiščih so rekordno dolgi, ko gre za Evropsko unijo. Torej, mi imamo resno težavo pri funkcioniranju, pri zagotavljanju prave pravne varnosti, tako za poslovne subjekte, kot tudi za posameznike. No, tu bi se navezal na tisto, kar ste prej dejali, ne? Seveda ta podjetja in ti posamezniki toliko denarja dolgujejo samo državi. Zdaj, ta dolg je precej večji, verjetno še do drugih podjetij. In če nekako pogledamo, bi rekel, vrh tega seznama, vidimo nekaj znanih imen, nekaj znanih podjetij, gospod Križanič. Ne? To so podjetja, s katerimi so države že nekaj let. Ja, se zato pa so na tem seznamu, ker so nelikvidna in ne morejo plačati. To je, ali pa so v stečaju. Ali pa so v stečaju, to je tavtologija. Iz stečajne mase bodo potem tudi, bo tudi javnost oziroma javni sektor nekaj dobil, ko bo pač stečaj končan. Problem pa je, da stečaji trajajo izjemno dolgo. Včasih je to res škodljivo. Ne? Da omenem MIP, ne? Tam so praktično resno poškodovali pomembno blagovno znamko z zavlačevanjem. Ne? Gospod Šefic, bi morala zakonodaja biti bolj ostra. Pri takih primerih, ja. Preko, s katerimi vemo vsi, zakaj gre, ne? Zdaj, treba reči to, ne, da ravno zdaj jo tudi vlada najavlja in zadeva je že v reku teku. Spreminjajo se nekateri zakoni, ki bojo pospešali, predvsem kar se tiče stečaja, prisilne poravnave in tako naprej. Tukaj sigurno so, je možno še kaj narediti na področju zakonodaje. Ne. V tem ni dileme. Pa drugače, kot sem rekel, ne, jaz mislim, da je eno je seveda poslovno okolje, pa to, kar so gospodje rekli, ne. Druga zadeva pa je biti učinkovit, reagirati takrat, ko problem nastaja. Ne. Mi se zdaj pogovarjamo o nečem, kar je nastalo, ne, že nekje pred leti. Ne. In seveda tukaj kaj veliko več ni možno narediti. Ne. Morali bi reagirati takrat, ko so se problemi začeli pojavljati, poskušati rešiti, izterjati, ko je še bilo možno in tako naprej. To je, bom rekel, po mojem osebnem prepričanju največji problem. Zato pravim, ta učinkovitost, skupno delo vseh teh organov, ki vsak na svojem področju in če bo tukaj zadeva še bolje tekla kot zdaj, potem seveda mislim, da bojo tudi kakšni rezultati. Gospod Tajnikar. Jaz bi zelo oba dva, ki sta pred mano govorila, zdaj podprl, v resnici treba biti previden pri teh rečeh. Ne? Mi govorimo o spisku, ne? Seveda spisek se vidi nazven. Ampak jaz osebno tudi, zagotovo je nekaj zakonodajnih problemov, ne? To vsi vemo, insolvenčna zakonodaja je že dolgo časa v razpravi, pa nekako je ne znamo prav dobro spiliti. Tudi vprašanje, če se da spiliti do konca in to je ravno eden od argumentov, ki bi ga jaz rad izpostavil. Namreč, jaz sem pripričan, da ni mogoče vsega urediti z zakoni. Ne? In da je marsikaj seveda stvar delovanja. Mimo grede sem prej na začetku omenil recimo banke, ne, naprimer, ki imajo podoben problemček kot pravzaprav DURS. Ne. V resnici so oni dolžni spremljati nekatere stvari, ne samo potem, ko je enka stvar že končana in tam ni plačana recimo, ne, in potem je spisek. Ne. Ampak v resnici veliki dolžniki, veliki plačniki, da tako rečemo, ne, morajo biti pod drobnogledom davčne uprave tako rekoč vsak dan. Tudi takrat, ko popolnoma redno plačujejo. Ne. In se treba zavirati, da neko podjetje se približuje stečaju. Ne. Podobno je v bankah. Jaz sem banka, zadnja leta bankam očitam, da so bila popolnoma pasivna do podjetij. In imam svoje lastne prakse dokaze, da je res tako. Ne. In to velja verjetno delno tudi za DURS. Ne. In ta aktivna vloga, recimo, teh državnih organov, ne, pa tudi, ko sem mimo grede omenil, bančnim sistemom, bi seveda marsikaj od tega preprečila, ne, ne v celoti. Tako da moramo biti, zavedati se, da je problem večplasten. Ne. Ni samo stvar zakona, ni samo stvar uradnikov na DURS-u, stvar je tudi nekega odnosa, neke kulture do, na tem področju in seveda, ko sem rekel, nekega načina delovanja državnih organov, pa mogoče ne samo državnih organov, pač pa
gospodarstva nasploh. Gospod Hribar, gospod Križanič, vprašanje za vaju. Nekako na tem seznamu so tudi podizvajalci, se pravi ljudje, ki so opravili delo in niso dobili plačano in so danes davčni tožniki. Morda bi radi plačali, pa ne morejo. Ja, seveda, na tisoče jih je. Od SCT-ovih partnerov, Vegradovih, vseh podjetij, ki so bila v stečaju, je tukaj ogromno podjetij, ki so izvisela. Mi imamo tudi seznam podjetij, ki so opravljala dela za državne organe, za javne naročnike v zadnjih 5 letih, pa niso dobili plačanih svojih del in so tudi ta podjetja zelo visoko na tem seznamu. Ne gre samo za DARS, gre tudi za nekatere objekte iz področja kulture, iz področja zdravstva v Sloveniji. Ta seznam je zelo širok. Prejšnja vlada je imela celo posebno komisijo, ki je 24 projektov proučevala, kako bi poplačali potem, ko so šli glavni izvajalci v stečaj. Skratka, to je zelo veliko breme iz preteklosti, ampak vseeno dovolite, da bi pa jaz le podprl hitre spremembe te zakonodaje, predvsem o finančnem poslovanju, v tej smeri, da se hitreje prepreči propadanje podjetij. Danes lahko uprava skupaj z lastniki raztegne to obdobje, ko je dejansko sicer insolventna in ga v tem času popolnoma osuši, kot pravimo, in na koncu ne ostane nič. Čeprav je tukaj že zakonska regulativa dokaj ostra, roki so določeni, vendar si ti roki ne spoštujejo. Tako da mislim, da bi tukaj hitreje morali ukrepati, tako DURS kot tudi pravosodni organi in preprečati, da bi se podjetja popolnoma dobesedno oropala, potem pa ostanejo dolžna ne samo državi, ampak tudi svojim poslovnim partnerjem. Gospod Križanič, ne postopek prisilne poravnave lahko traja več let. To, kar je povedal predsednik Hribar, brez dvoma drži. Mi smo dvakrat spreminjali insolvenčno zakonodajo, poskušali smo spostaviti prorazmere, kjer bi upniki zelo hitro prevzeli lastniško vlogo. Primer, kjer ne bi to uspešno stekli, je bil Alpus, pa ni. Nekaj časa že izgledalo dobro, potem so se pa banke umaknile in sicer so lastniki, te, ki so pa zavozili podjetje, šli v neke kontratožbe, banke so ugotovile, da je to pretvegano in so zapustile, tako da zdaj podjetje, ki je imelo trg, ki je imelo stabilen trg, to so te velike cevi za gledalce, ki ne poznajo, ne. To podjetje zdaj stoji. Gospod Šefic, zdaj imamo tudi nekaj primerov, ko je recimo imel podjetnik več podjetij. Je odprl eno, se je znašel v škripcih, odprl drugo, potem tretje. Zdaj tukaj verjetno policija ni bila učinkovita, ne? Morda bi kaj priprečili. Ja, zdaj težko o konkretnih primerih govorim. Dejstvo je pa nekaj, ne? Seveda, to je to znano veriženje. Ne? In ravno zaradi tega so preiskave teh kaznivih dejanj dosti zapletene in terajo ogromno, bom rekel, človeških resursov, pa seveda tudi zelo specialističnih znanj. Dejstvo pa je, da šele v, bom rekel, v zadnjem obdobju pravzaprav se z gospodarskim kriminalom, bom rekel, nekoliko, ali pa to kriminaliteto bolj intenzivno, bom rekel, policija ukvarja, ustanovljen je bil tudi nacionalni preiskovalni urad in tako naprej. In seveda tukaj bo potrebno tudi nekaj časa, da, bom rekel, pridobimo dovoljšno število ekspertov, ena zadeva, drugo ustrezno usposabljanje, ne. Tretje so seveda različni izvedenci in tako naprej. Tako da seveda to niso enostavna kazniva dejanja kot bom rekel, tatvina in tako naprej. Skratka, treba je veliko dela vlagati v to in jaz tudi glede na statistiko zadnjih od leta 2005 naprej se ne bi mogel strinjati s to ugotovitvijo, da je policija neuspešna. Ne? To, da je pa lahko bolj uspešna, je pa naš cilj in ena od ključnih prioritet tudi v tem letu. Ne? Gospod Hribar. Kriminal na tem področju, ne, utajevanje davkov, potem izigravanje zakonov in tako naprej je v razmahu povsod po svetu, ne samo v Sloveniji. In jaz bi si želel, ne, da bi vi prišel in rekel, ne, zdaj smo mi ukrepili naše službe, naj se kar bojijo, ker dejansko, če se ne kaznuje, če vidiš, da nimaš dovolj strokovnih znanj, potem to samo pospešuješ. In jaz podpiram tukaj krepitev na tem področju, ker konec koncev pravna varnost, spoštovanje zakonov, plačevanje davkov, je osnova na en stran tako demokracije, na drugi stran pa tržnega gospodarstva. Če tukaj nismo učinkoviti, potem je, kot pravimo, vse zaston.
Ravno to sem hotel reči, ne? Da v tem zadnjem obdobju ogromno energije, ogromno sredstev se vlaga ravno v to, predvsem pa v znanje. Ne? Seveda, treba bo pa še. Ne? In jaz mislim, da tukaj bomo, bom rekel, tudi strokovnjake, ne bi bilo v veliko zadovoljstvo, če bi več ljudi lahko dobili ekspertov iz, bom rekel, gospodarstva, ne nazadnje, za določene profile, vendar seveda iz znanih razlogov je to izjemno težko. Ampak dejstvo je to, tukaj se absolutno strinjam. Ja, samo med klic, recimo, včeraj sem poslušal, koliko davčnih inšpektorjev manjka pravzaprav po nekih normativih. Ne. Zdaj, če izračunate, če naredite zelo preprosto računico, koliko je njihova letna plača, ne, je sporna zaposlitev in kaj lahko pravzaprav ti prispevajo k izterjavi davkov, je to dobra investicija. Tako da mogoče bomo morali državi kdaj pa da razmišljati, da ne gre samo za varčevanje, ne, za vsako silo. Ampak gre za to, da v resnici državo tudi naredimo učinkovito, ne? Ker to je učinkovitost. Ne? Ne to, da vi zmanjšate sedaj število davčnih inšpektorjev, tako da sploh ne nadzirate več, ker jih je enostavno polovica vsega od tistega, kar bi moralo biti, ampak tako, da v bistvu zagotovite to število ljudi v davčni upravi in seveda oni pa morajo praviti svoj posel in potem imate zagotovo pozitivno igro, bi rekel, tak projekt je uspešen potem lahko. Gospod Križanič, zdaj imamo samo teh... Samo to, hotel sem nam primer povedati. Lejte. Dobili smo od OECD-a tehnična pomoč, mislim, da leta 2008. Ta tehnična pomoč je bila v bistvu računalniško obdelava dolžnikov davčnih oziroma davčnih zavezancev, fokusirana na najbolj rizične teme in je odkrila veriženje podjetij, ki mu rečemo missing traderi, so ustanavljanje efektivnih podjetij za prikrivanje DDV-ja pri enem določenem podjetju, ga ne bomo omenili. V štirih, zdaj že petih letih postopek še vedno ni stekel. Potem mi smo seveda rekli, smo prosili ministrstvo za notranje zadeve, da naj vendarle ukrepajo, da bi vsaj en postopek stekel, ker potem bodo ljudje to nehali delati. Ne. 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 Je pa goljufija, je jasna goljufija in je jasna davčna utaja. In je vse na papirju, ni, dejansko stanje je razkrito. Tako je stanje. Ne poznam konkretnega primera, ne? Ampak jaz moram reči, da po mojih informacijah in rekel, relativno kratkih izkušnjah, policija, se pravi kriminalistična policija, pa nacionalni preiskovalni urad, odvisno za kakšno zadevo gre, vsaj v tem zadnjem obdobju zelo hitro reagira in poskuša, bom rekel, sprožiti vse tiste postopke, ki so potrebni. Seveda je pa treba vedeti, ne, policija, ne, kriminalistična policija je samo en člen v tej verigi. Ne. Celotna veriga mora dobro funkcionirati, zato da dobimo na koncu dober rezultat. Če zdaj samo eden, kdorkoli v tem, bom rekel, nekako mogoče ne opravi v skladu s pričakovanjem neke naloge, ali je to policija ali pa kdorkoli naprej, ne, seveda potem rezultatov ni. In problem je v tem in tudi med ljudmi, ne, da končnega rezultata, ne, to, da je nekdo pravnomočno obsojen, tega je premalo in zato je ta občutek, jaz bom rekel, neuspešnosti. Ne. Ampak po drugi strani pa vidimo, koliko je ovad, vidimo, koliko je preiskav, kakšni so rezultati, kakšne predloge se daje, to pa vendarle mislim, da je en velik napredek. Ne. Gospod Hribar, bi šel nazaj na ta davčni dolg, tih 950 milijonov evrov. Tisto, kar je nekako postalo jasno iz tega našega pogovora, ta dolg bo zelo težko izterjati, praktično nemogoče. Zanima me, kakšen bo epilog? Bo na koncu davčna uprava odpisala ta dolg ali kako? No, to zdaj za vse primere ne moram povedati, kakšen bo ta epilog. Vendar naj k temu le še dodam, da mi imamo, kot pravimo, bančno luknjo, ki je 4 milijarde pa pol do 5 milijard velika, ocene so tukaj različne in istočasno imamo luknjo v realnem gospodarstvu, ki se kaže v prezadolženosti, podkapitaliziranosti, neplačanih računih in tako naprej. In ta je vsaj tako velika, se pravi, da mi imamo v Sloveniji med 9 in 10 milijard luknje in del te luknje se stala tudi dolg do Dursa, do davčnega sistema. En manjši del verjetno se bo poplačal, ne vem, koliko bo to velik, nekdo je rekel v vašem prispevku, da ocenjujejo, da je 300 milijonov mogoče dobiti, 600 pa odpisati. Jaz nisem tako optimističen. Ko sem gledal, kdo so dolžniki, sem opazil tukaj podjetja, ki so pravzaprav zrela za bodi si
stečaj, vsaj prisilno poravnavo. Upam, da jim bo uspelo, ker tukaj gre konec koncev tudi za delovna mesta, ampak vsekakor bodo vsi upniki morali pristati na precejšno zmanjšanje svoje terjatve, če jo sploh hoteli kaj dobiti. Gospod Križanič, kako bomo napolnili to luknjo? Nekoliko prednostni položaj, mislim, zaposleni imajo pa pri davčno upravo. Na vrsto včasih je bilo to vso zamenjeno, pa smo mi potem vendarle favorizirali zaposlene pri terjenju stečajne mase. Zdaj, ko imamo recimo zanimiv podatek, da Slovenija danes izdala za 1,1 milijarde evrov zakladnih menic. Torej, približen znesek, kot bi ga lahko davko dobili. Ne, tukaj gre v bistvu za likvidnostni inštrument, vezan na to, da smo mi v območju evra, kar nam daje določeno finančno stabilnost in to je signal tudi trgom, da je v Sloveniji stabilno stanje. In bo tako tudi ostalo. Ampak zdaj, če se pogovarjamo o različnih luknjah, veste, mi imamo gospodarstvo, ki ustvari dobrih 26 milijard evrov izvoza v trdi valuti in je dolžno bankam 18 milijard evrov. Ne? In ves BDP je pa 35 milijard evrov in še nekaj, nekoliko je padlo zaradi tistih nesrečnih, napačno zastavljenih varčevalnih ukrepov. Ne. Bil je pa že 36 milijard. Ne. Kar je vzdržno. Tako da je, tako da, servisirati. Da, pa skozi vzdihujemo. Ne. Tako da, me pa ne moti, če vzdihujemo še naprej, ko učitno je to folklora. Na oglasi gremo potem, pa bo svoje povedal še gospod Tajnikar. O seznamu davčnih neplačnikov se pogovarjamo nocoj. Gospod Tajnikar, zdaj vaše strišče me zanima. Koliko ocenjujete, da bo država uspela v teh 950 milijonov dobiti nazaj? Morda vse 100, 200? Se ne bi upal napovedati, ne? Ampak jaz se strinjam s tem, kar so kolegi predejali, da neverjetno prav veliko, glede na to, kar sem jaz pač videl na tem spisku. Ne? Nekaj bo prišlo, predvsej odmakeno, ne? Ker so nekateri stečajni postopki, ki bodo trajali še kar dolgo časa, tako da dvomim, da je to kaj veliko. Predvsem pa se morate zavedati nekaj, ne, da seveda to je nek, na nek način nek nagrmaden ne, dolg iz preteklosti. Ne. Tako da, da seveda tudi, če ga bi mi zdaj recimo radikalno znižali, ne, kar je, tako bi rekel, samo na papirju možno, potem bi mi pomagali letošnjo leto, pa mogoče drugo leto, potem pa več ne. Ne. Tako da te premike, recimo, ko vi rečete, ne, da imate boljšo izterjavo, recimo, ne, ti pomagajo na nek način kratkoročno nekem obdobju. Kar pa seveda ni nepomembno v letošnjem letu, ne, ker je to bo, to križar ni še več tako rekel, ampak fino bi bilo, če bi mi čim večji miri zapirali. Letos, prihodno leto, recimo državni proračun, ne, z izvornimi davčnimi prihodki. Ne, davčni prihodki so padli zdaj, po zadnjih statistikah, ne, kar pomeni, da se zelo pozna, recimo, retardacija gospodarstva, ne, tudi v davčnih prihodkih. Ne. In zdaj, če bi mi, recimo, en tak relativno velik zalogajček, bi rekel, prenesli, ne, v državno blagajno na ta način, s to izterjavo, ki, kot se neko letošnjo leto, in treba prihodnih 10 let, ne, potem bi mi seveda se v letošnjem letu lažje zaprli ali pa prihodnjem letu lažje zaprli državni proračun, kar bi se verjetno zelo hitro poznalo tudi na obrestnih merah, na manjših recimo stroških zadolževanja Slovenije in nam bi lahko dolgoročno zelo koristilo. Tako da, če vzamemo, reko, čisto za vidika reko, makroekonomske politike ali pa proračunske politike, je, bi bil dober izplen iz tega spiska še kako zaželjen v tem trenutku. Dajmo še enkrat se vrniti k izvorni misli. Tukaj gre samo za en spisek. Ne, če pa mislimo, da DURS in ostali pravosodni organi potrebujejo za to, da upravljajo svojo zakonsko funkcijo, javnost za seboj, ne, potem je pa to slabo. Torej, mi upam, da bo tak izplen, ampak to ne bo zaradi tega spiska, ker je to na nekem sramotilnem stebru, ampak želim si, da bo to zaradi tega, ker bo DURS in ostali upravil svojo nalogo. In bo izterjal tisto, kar je moč izterjati. Zdaj, iluzija je, da bo zdaj recimo, če bomo 200, 300 milijonov dobili, da bo to zaradi tega, ker je bil nekdo na spisku. Ampak bo do tega plačila prišlo, ker bo DURS ugotovil, da je poplačilo tega dolga možno, ker je denarni tok v tem podjetju to omogočil. No, tu obstaja vzvodi, dr. Križanič, ne, obstaja vzvodi, ne primer, človek lahko pripiše premoženje, del premoženja nekoga drugega in se preprosto izogne plačilo davka. Ne. Nič nimajo vlasti ponavadi. Ja, to bi rekel, delite je predsedniki upravo, tisti, ki so odgovorne osebe, ne? To je zdaj vprašanje, koliko so pol družinski člani tudi zavezani, koliko je to dovoljeno, koliko se to šteje za goljufijo, tako da to morate bolj kolega vprašati, ki se s tem pregonom ukvarja. Ja, zdaj, to je spet odvisno od primera do primera, ampak seveda
Tudi to je, bom rekel, eden od elementov, s katerim se, bom rekel, pri raziskavi kaznivih dejanj kriminalistična policija, nacionalni preiskovalni urad ukvarjata in to je tudi eden od ciljev sedanje in, bom rekel, zakonodaje, ki se bo dopolnjevala, da se bo lahko zajel tudi tiste, ki so povezani z storilci kaznivih dejanj, se pravi, ne vem, neki sorodniki in tako naprej, kamor se je ta, bom rekel, kapital oziroma ta sredstva skrivala in tako naprej. To je sigurno en element in mislim, da tudi v tej smeri so prvi koraki bili že narejeni. Opozorilo, ki ga je dal predsednik, se mi zdi zelo na mesto. Treba biti zelo previden pri teh rečeh. Ne. Tudi jaz nikakor ne bi želel, da bi nekdo iz našega razgovora naredil sklep, da so vsi na tem spisku pa neke vrste kriminalci. Ne. Nekaj primerov obstaja. Ampak je treba to eksplicitno reči. Ne. Zato, ker je včasih zelo težko soditi, kaj pa je recimo, kje pa je nastalo že neko kaznivo dejanje ali pa kje ni. Ne. In čeprav se nekako ukvarjam s temi rečmi, zelo, zelo težko recimo človek sodi. Ne. In marsikje niso postopki, čisto normalni, legalni postopki, recimo insolvenčne zakonodaje končani, kaj šele, da bi bilo še kaj več. In zato je to pa spisek, ki je v tem trenutku neke vrste slika tega stanja. Ne. In mislim, da pretirane posplošitve recimo narediti je zelo nevarno. Predvsem ne bi rad, da recimo tvoji člani so z tega vidika prezadeti, ne. Ker pri nas hitro, jaz se pri nas ne smemo pozabiti, recimo ljudje v gradbeništvu, ne. Jaz se sam gibljam delno med temi ljudmi in te ljudje so zdaj, noč so podjetniki, ki so propadli, ne. Ampak niso nobene barabe, a veste. Ampak so preprosto podjetniki, ki so propadli, ne, ker je pač sektor šel navzdol, ker se razmere zunaj spremenile, ker so mogoče oni sprejemali napačno odločitev, ampak ne kaznivo napačne, da tako rečem. Nekomu preveč zaupali, kaj podobnega. Ne. Jaz si vedno rad povem, eden mojih prvih izletov v Ameriko, tam v 80-ih letih sem poslušal predavanje bančnika, ne. Je rekel, jaz zelo rad vidim nekoga, ki je že dvakrat bankrotiral, ne. Pa pride k meni po denar, ker ta je dvakrat se že učil, a ne, kako ne bo v tretje bankrotiral, ne. In to sem si zapomnil celo življenje, kot sem rekel, iz 80-ih let, ali enkrat. Ne. In to je velika resnica. Ne. In recimo bankrot ni, tudi to, da ne možeš davka plačati, recimo, ne, ni a priori že takoj kriminalno dejanje. In ker, veste, zakaj jaz to posebej izpostavljam? Ker se zadnje čase med ljudmi, ki bi lahko vstopili recimo v sfero podjetništva, nastaja precej straha. Ne. Jaz sem kar nekaj ljudi zadnje čase srečal, sem rekel, nikoli več ne bom se rok mazal za tem. Nikoli nočem biti več podjetnik. Zakaj bi štarto? Mi pa pravzaprav zdaj govorimo na debelo, kako potrebujemo ljudi, ki bodo podjetniki, ne? Ki bodo tvegali. Ne? A potem jih ne moramo, ko se jim ne bo uspelo, ne? Pa bo enoslučajno takim spisku se pojavili, ne moramo tako iz njih narediti kriminalce. To je ena kultura, tudi družbe. Ne? Ko sem že prej Ameriko dejal... Ki je omanjka v Sloveniji. Ja, ko sem prej Ameriko rekel, jaz sem kolegi vedo, 18 leti smo se učili v Ameriki podjetništvo, ne, ena generacija ljudi in tam smo slišali prvi te stvari. Mi smo s socializmom prihajali, zelo nenavadne stvari, ampak mi zdaj, pogledajte, smo 2013, ne, ampak še vedno delamo napake, kakršne smo delali pravzaprav nekoč. Ne. Še vedno nismo te podjetniške kulture v bistvu celoti sprijeli. Spočifici. Ja, to se mi zdi izjemno pomembno, kar je rekel profesor Tajnikar. Ne? Ta spisek ni spisek, bom rekel, povezan s kaznivimi dejanji. Ne? To je zelo nevarna zadeva, če, da bi, bom rekel, tukaj kakršnokoli, bom rekel, paralelo vlekel. Ne? Gre pač za različne dejavnike, morda, ki je tudi kakšna, bom rekel, sporna zadeva in tako naprej. Drugo, kar pa je, ne, seveda, treba je tudi to povedati, ne, v zvezi s temi nekaterimi temi davčnimi dolgovi, potekajo tudi še, bom rekel, sodni postopki in tako naprej in bomo videli, kako se bo na koncu razpletlo. Ne. Tako da, absolutno, bom rekel, bi bilo bolj primerno, da kolegi z davčne uprave razlagajo nekatere zadeve, kot recimo tukaj predstavnik ministrstva za notranje zadeve, ki je vedno sinonim za represijo. Ne. Gospod Hribar, ja, izvolite. Samo je pa potrebno le priznati, da je pa ta spisek tako na plodna tla padel, da ga ljudje gledajo, da ima tako veliko obiska po ogledanosti, ravno zaradi tega, ker so pa drugi postopki, predvsem te sodni postopki, ugotavljanje kazenske, neke druge odgovornosti, tako neučinkoviti in počasni.
Tudi stečajni postopki in insolvenčni postopki so pri nas zelo dolgotrajni in praviloma za upnike popolnoma, bom rekel, izčrpajoči. Tako da ta spisek ima pa neko, bom rekel, realno osnovo, to psihološko, ker ljudje ne verjamejo in jim pravzaprav edino to prostane, da na nekem sramotilnem stebru nekoga pribijajo. Se ravno, spomnil sem se izjave enega podjetnika, ki je na tem spisku, ki dolguje državi nekaj denarja, dejal je naslednje, po tem spisku je pa strelski vod. Kaj pravite vi? No, mislim, da bomo uspeli spremeniti to zakonodajo. Če ne drugače, obveščen sem tudi v tem, saj javno je bilo povedano, da bo Pirc Musar napovedala ustavno pritožbo, ker je tukaj za razkrivanje nekih podatkov v nasprotju s samim zakonom, tako da mislim, da bo to uspelo in istočasno, da bo tudi prevladala modrost, da bomo raje organe, ki se s kaznivimi dejanji ukvarjajo, okrepili, izboljšali to zakonodajo, da bo učinkovitejša, bolj uporabna in da bodo oni upravili to namesto, da bi imeli toliko kolateralne škode s temi spiski. Jaz mislim, da je predvsem treba odpravljati vzroke, zaradi česar nastaja, bom rekel, to, kar se danes pogovarjamo, ne, bolj kot ta represivni del. Ne. Ta del mora upraviti svojo nalogo, ampak spremeniti pogoje poslovanja, poslovno okolje in tako naprej, ne. Seveda to ni odvisno samo od Slovenije, ne, pa vendar, ampak to so pravi vzroki, ne, zaradi česar prihaja do tega v veliki večini primerov, seveda. Ne. So verjetno tudi kakšni ekscesni primeri in te je treba rešiti na drug način, ampak ključen problem je tle in jaz mislim, da tukaj zdaj vlada vlaga velike napore, da ravno na tem področju, bom rekel, se spremenijo razmere. Se, jaz sem mislil o tem preventivnem, sem prej nekaj dejal. Ne. V resnici je, jaz sem vedno razumel državne organe, ne samo kot represivne organe, ne, ki te odmahnejo, kadar ne plačaš, ne, ampak ki te v bistvu tudi spremljajo in te opozorijo in ti tudi povedo, ko je še čas, recimo. Ne. Tle gore je veliko, recimo, problemov povezani z stečajnimi postopki, ne. Ampak, prej ste začeli diskusijo o prisilnih poravnavah, ne. Seveda, če vi čakate na stečaj, ne, se podjetja ne dotaknete, dokler seveda, stečaj ni sprožen, pa ste zamudili vse. Stečaj je po vseh definicijah, vse posod po svetu konec podjetja. Ne. Ampak imate prej celo vrsto stvari in tudi naši zakonodaji, neč ni praznega prostora. Ne. Konec konca lahko celo imate prostovoljne poravnave, so se tudi zgodile v zadnjih letih, recimo. Ne. In če vi pravi čas začnete, potem do teh stvari sploh ne pride. In ni nobenega razloga, da ne bi davčna uprava tudi v tem smislu igrala neko pozitivno funkcijo, ampak seveda mora imeti ustrezno število ljudi, da to lahko dela. Ne. Konec konca toliko in to gospodarskih subjektov, ne, v Sloveniji. Še vam je to besedo, dr. Križanič. Efekt bo kakšen tega seznama? Se bo morda poslovanje bolj transparentno, morda vse plačevanje davkov? Torej, moja teza je, da ta seznam je bil spuščen kot nek balonček, da bi potegnil pozornost ljudi, ko je nameravala prejšnja vlada nekaj storiti. Zdaj lahko, da to ni res, ampak taka je moja teza. Kar bi hotel povedati za konec je, da mi rabimo bistveno več davčnih inšpektorjev, da davčni inšpektor seveda precej več prinese v proračun, kot je strošek njegova plača in tako naprej. Tako da to je treba povečati za nekaj desetin, mislim, da se govori okrog 60. Ne? Potem prenos carinske službe, ki je pri nas izjemno dobro organizirana in disciplinirana v davčno upravo, lahko tudi poveča število inšpekcij zlasti na terenu. To so sicer nekoliko nižje izobraženi ljudje v poprečju, so pa izjemno predani, korektni in sposobni spremljati teren in s tem povečati seveda davčne prilive. S tem smo prišli do konca. Da, jaz vsem štirim zahvaljujem. Seveda bi bili tu dobrodošli odgovori tudi strani Dursa. Morda kdaj drugič. Hvala lepa vsem za obisk. Hvala pa seveda tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci in gledajte nas prihodnjo sredo, ko se bomo v studiju tudi o gospodarski krizi in pa ekonomski krizi pogovarjal z Janezom Stanovnikom. Nasvidenje.